Socialni partnerji, ki so minuli teden začeli intenzivna pogajanja o spremembah pokojninskega sistema, so danes začeli z obravnavo vsebinskih vprašanj. Andrej Vizjak, minister za delo, družino in socialne zadeve, je poudaril, da mora reforma doseči svoj cilj. Z njo po njegove oceni ni smiselno nadaljevati, če jo razrahljajo v ključnih elementih, torej pri podaljševanju pokojninske dobe in dvigu upokojitvene starosti. Po pojasnilih Zveze svobodnih sindikatov so potrebni popravki glede tistih, ki so se zaposlili pred 18. letom starosti in bi imeli do 60. leta starosti zelo dolgo pokojninsko dobo, ter glede tistih, ki so študirali in se po predlogu ne bi mogli upokojiti pred 65. letom starosti. Glavni cilj delodajalcev pa je, da se stroški dela ne povečajo, sicer pa upajo le, da bo reforma sprejeta čim prej. S poslanskimi vprašanji ministrici in ministrom ter generalnemu sekretarju vlade se začenja 6. redna seja državnega zbora. Največ poslanskih vprašanj tokrat čaka ministra za izobraževanje Žigo Turka in ministra za delo Andreja Vizjaka. Minister za izobraževanje, znanost, kulturo in šport bo med drugim odgovarjal na več vprašanj povezanih s stanjem v šolstvu, bržčas tudi v kontekstu nedavno predstavljene novele zakona o visokem šolstvu. Med drugim bo govoril tudi o združevanju javnih zavodov z področja vzgoje in izobraževanja ter o finančnem stanju univerz. Ministra za delo, družino in socialne zadeve Andreja Vizjaka pa med drugim čakajo vprašanje o pokojninski reformi in reformi trga dela. Predstavniki Banke Slovenije in finančnega ministrstva govorijo o predlogu zakona za zagotavljanje stabilnosti bančnega sistema, ki predvideva ustanovitev posebne družbe za upravljanje terjatev bank. Družba, ki bo upravljala s terjatvami bank, bo imela po predlogu zakona enotirni sistem upravljanja. Poglavitni predvideni ukrep je prenos terjatev na sklad. Ta prenos po besedah finančnega ministra Janeza Šušteršiča ne bo avtomatičen, temveč bo lahko do njega prišlo le na pobudo družbe, same banke ali Banke Slovenije. Banka bo v izvajanje ukrepov vključena pod določenimi pogoji. Po preureditvi cestninske postaje Lok je Dars dopoldne začel preurejati cestninsko postajo Torovo na gorenjski avtocesti. Med obnovo bodo vozila z vinjeto v obe smeri vozila po dveh stezah, kombinirana steza za ostala vozila v smeri proti gorenjski pa bo zaprta, zato bo po vsej verjetnosti prihajalo do zastojev. V Sloveniji je konec leta 2011 med upisanimi 184 tisoč dijaki in študenti štipendijo prejemalo dobrih 69 tisoč dijakov in študentov, kar je več kot tretjina vseh upisanih ali za več kot 5% točk več kot leto prej. Tudi v lanskem letu je bilo tako kot prejšnja leta podeljenih največ državnih štipendij, sledile so jim Zoisove in kadrovske štipendije, delež preostalih vrst štipendij pa je bil zanemarljiv. Čez dan bo jutri v vzhodni Sloveniji sončno, drugod spremenljivo, predvsem na Primorskem in Notranjskem pa pretežno oblačno. Tam bo občasno rahlo deževalo. Popoldne bo spet zapihal jugozahodni do južni veter. Najvišje dnevne temperature bodo do okoli 21 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo v vzhodni Sloveniji sončno in toplo, drugod bo spremenljivo do pretežno oblačno, v zahodni ter delu srednje in južne Slovenije bo občasno deževalo. Pihal bo okrepljen jugozahodni veter ob morju jugo. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Senatorji Mariborske univerze razpravljajo o preverjanju diplom na univerzi. Danes mineva 150 let od smrti škofa Antona Martina Slomška. Ponosni smo na 10 let samostojnega programa televizije Maribor ter na 50 let festivala Narečnih popevk. Bodite z nami ob 18.